Lepo pozdravljeni, se pravi, na naši odprti akademiji, smo nazaj, ne, kot smo obljubili jeseni. Zdaj, mi se bomo do konca tega leta predvsem fokusirali z našimi tematikami na stvari, ne, na tiste zahteve financerjev, ki so rekel, najbolj pomembne za raziskovalce, da lahko uspešno izvajajo svoje delo, se pravi, predvsem na področju instrumenta oziroma financiranja v okviru obzorja Evropa, prihajajočega, ne, se pravi, odprte objave, odprti raziskovalni podatki, potem pričakujemo tudi sprejemanje in sprejem novega slovenskega nacionalnega zakona o znanstveni raziskovalni inovacijski dejavnosti. Tudi tu, ne, so tam od 38. člena naprej zahteve, ki bodo raziskovalce postavile pred, bi rekel, nekatere dileme, a ne, ki bomo morali pomagati reševati. In skratka, tudi današnja predstavitev pravzaprav je v tej luči, a ne. Danes se bomo pogovarjali o eni zelo pomembni in pa zanimivi tudi tematiki, a ne, in sicer gre za platformo za odprte objave znanstvenih del, financiranih v okviru programov Obzorje 2020 in Obzorje Evropa, a ne, gre za tako imenovano platformo za odprte objave Open Research Europe, ORE. Zdaj predno začnemo, bi samo še omenil, a ne, da smo bili pač čez poletje pridni, predvsem Mitja in Tilen, a ne, sta pripravila tudi neko tako spletno mesto, spletno stran, zaenkrat je še zelo drobna, a ne, ampak upam, da bo zrasla. Tle lahko najdete informacije v naših predstavitvah, neke informacije na splošno o politikah, o mandatih, a ne, bomo tle tudi objavili. Kar se pa tiče preteklih predstavitev, so pa gor video posnetki in pa prezentacija, ne, tako da pač, če bo kdo rabil, ste seveda dobrodošli. Zdaj se pa posvetimo današnji temi, a ne, Open Research Europe, in začel bi morbiti s čisto kratkim povzetkom politike odprtega dostopa v obzorju Evropa, odprtega dostopa do znanstvenih del, a ne. Zdaj, ključna stvar, ki jo morajo raziskovalci vedeti, in ta zadeva, tle se praktično vse začne, je, a ne, da za razliko od dosedanjih praks so avtorji upravičeni do porabe sredstev le za odprte objave v zlatih revijah ali pa na platformo za odprte objave, a ne, ne pa za objave v hibridnih revijah. Se pravi, z drugimi besedami, sredstev, ki jih pridobijo na razpisu Obzorja Evropa, ne bodo mogli porabiti za plačevanje APC-jev za objave v hibridnih revijah. Naslednja zahteva je tudi zelo pomembna, ne, vsi objavljeni članki morajo biti v obliki končnega recenziranega rokopisa, ne, tako imenovani VOR oziroma Version of Record, najkasneje ob objavi shranjeni v enem izmed repozitorijev in tam tudi nemudoma dostopni, na primer, to se bo uporabilo v primeru, a ne, če bo šlo za objavo v klasični naročniški reviji, si pa glede na trenutno prakso ne predstavljam, da bi kdo od založnikov, a ne, imel politiko, ki bi omogočala tak embargo, a ne, se pravi, embargi so tam 6-12 mesecev in tako naprej, tukaj gre za objavo v repozitoriju nemudoma, a ne. Zdaj, pomembna informacija je tudi to, a ne, da avtorji ali afiliacije morajo ohraniti avtorske pravice in le te morajo biti označene z neko odprto licenco, običajno s CC BY, a ne. Neka pomembna novost je tudi to, a ne, da morajo avtorji pri raziskavi izdelati načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki ter raziskovalne podatke objaviti po načelih FAIR v zaupanje vrednem repozitoriju z licenco CC BY ali CC nič, a ne, če gre za meta podatke, CCO, ne. To je zelo pomembno pač informacija zaradi tega, ker v bistvu vse te zahteve, a ne, omogoča Open Research Europe, a ne. Skratka, to je ena izmed takih pomembnih, bi rekel, funkcionalnosti, a ne, da pač povzema praktično zahteve obzorja Evropa. Recimo tudi objava drugih v raziskave pripadajočih znanstvenih del, ki je zahteva v obzorju Evropa, se pravi metodologija, programska oprema ali pa, ne vem, informacijski viri pri tem uporabljeni, je omogočena. Pa tudi ta drug mer, ki se vam potala note. Je omogočena v
Open Europe. Živ. Zdaj. Lejte, jaz bom poskušal prekiniti pa utišati. Aha, dobro je. Pravzaprav, kaj je Open Research Europe? Ne? Open Research Europe je založniška platforma za odprte objave, ne, ki je na voljo avtorjem, upravičencem, iz okvirnih programov Obzorje 2020, Obzorje Evropa. To je primarna naloga Open Research Europe. Ampak videli bomo ob koncu, ne, da lahko tudi drugi financerji v tem portalu nastopijo. Zdaj, objava znanstvenih del, ne, financiranih iz teh dveh okvirnih programov, je skladna z zahtevami financerjev. Ne. Se pravi, če je članek objavljen v Open Research Europe, je pravzaprav ta predobjavni pregled in pa potem recenzorski postopki so že neke vrste, da rečem, quality stamp, ne, in so lahko raziskovalci brezskrbni, ne, to pač je usklajeno z zahtevami Evropske komisije. Pomembna informacija glede na to, da je Slovenija članica koalicije ES, je tudi, da so objave v ORE skladne s politiko koalicije ES. Če na kratko rezimiram, ne, koalicija ES preferira dve poti, oziroma tri poti objav, če smo natančni, objave v zlatih revijah, objave na odprtih platformah in pa seveda tudi zelene objave po strategiji Rights Retention Strategy, če se kdo spomne, a ne, to pot smo že obravnavali tudi na naših srečanjih. Zdaj, temeljna načela tegale portala, a ne, ORE, temeljna načela so predvsem odprti dostop do znanstvenih del in pa transparentnost. Namreč govorimo o odprtih objavah, govorimo o odprtih raziskovalnih podatkih, odprtih in transparentnih recenzijskih sistemih, a ne, in popolni transparentnosti procesa objavljanja. A ne, se pravi, v vsakem primeru gre za transparentnost, a ne, in pa odprti dostop, ne, do znanstvenih informacij, v kakršnikoli obliki že pač. Zdaj, kdo stoji za ORE? A ne? ORE je vzpostavila Evropska komisija in sicer po pogodbi z založbo oziroma, jaz bi rekel, z podjetjem F1000 Research in sicer z namen zagotavljanja odprte raziskovalne založniške infrastrukture, a ne? Se pravi platforme in pa tudi za urodniške storitve. A ne? Zdaj, kar je pomembno vedeti, je tudi to, da pri ORE sodelujejo tudi, bi rekel, strokovnjaki, predvsem iz raziskovalne skupnosti, ne, mednarodni znanstveno svetovalni odbor, ki nudi podporo Evropski komisiji in F1000 Research, predvsem v smislu zagotavljanja teh najvišjih standardov, ne, strokovnih, visokih znanstvenih in pa strokovnih standardov pri delovanju. Ne. Se pravi, da je pač skozi pod nekim neodvisnim nadzorom, a ne, da ni tako kot pa primeru recimo nekih znanstvenih revij ali pa založnikov, ki si pač krojijo politiko po svoje, a ne, in tudi morbitno škodo raziskovalcev. Zdaj, pri izvajanju projekta sodeluje tudi Eurodoc, potem Global Young Academy in Liber Europe. Predvsem to, da mladi raziskovalci na začetku karierne poti pri tem sodelujejo, se mi zdi zelo pomembno z tega vidika, ker pač je interes mlajših raziskovalcev, ne, da se pač vrednotenje postopoma transformira iz nekih kvantitativnih merila, ne, ali pa kazalnikov v dejansko kvalitativne. Bomo kasneje tudi videli, kako to zgleda v ORE. Za katera znanstvena dela lahko objavimo, ne, to na tej platformi, ne, to je pogosto vprašanje, pač ORE ni repozitorij in niti le preprint strežnika. Ne. Pravzaprav je dejansko platforma, ki deluje, ki vsebuje znanstvena dela, ki niso bila recenzirani v obliki objavljena nikjer druge. To je zelo pomembna informacija, ne, pač skratka bomo pol videli tudi, kako to poteka. Pretežno je namenjen objavi znanstvenih člankov ter meta podatkov s članki povezanih drugih znanstvenih del, na primer raziskovalnih podatkov. Zdaj pokriva tudi vse vede, zelo podobno klasifikacijo ima kot RRS, a ne, edino biotehniške vede, a ne, je tlele pač kmetijstvo, veterina, ampak ja, so to dejansko naravoslovje, tehnika, medicina, potem kmetijstvo, veterina kot biotehniške vede, družbene vede, humanistika, umetnost. A ne.
Jezik objav je trenutno le angleški. Zdaj, ko se pogovarjamo o nekih prednostih, recimo in ta kratek pregled ali pa schematičen pregled teh prednosti, a ne, predvsem tri vidike lahko ugotavljamo. Eno je učinkovitost, potem drugo je vplivnost in pa tretji vidik je, da ni tega stresa, a ne, kot je sicer prisoten pri recimo temo objavah v znanstvenih revijah. A ne. Zdaj, predvsem strog recenzijski sistem, potem hitrost, kar je tudi zelo pomembno, a ne, in učinkovitost. Halo. Glede tega. In pa mednarodni znanstveni svetovalni odbor, a ne, ki daje neke, neke strokovne standarde, a ne, zagotavlja to učinkovito. Zdaj, vplivnost, a ne, je seveda takojšnji odprti dostop, metrike, ki so na nivoju člankov, a ne, ne na nivoju platforme same, in pa seveda odprti podatki. A ne. To je tudi zelo pomembna stvar, a ne, da pač je možno ponovno uporabiti, preveriti in tako naprej te same raziskave. Kar se stresa tiče, je predvsem ORE kot možnost izbere, a ne, če, a ne, se pravi, ni nek mandat, ampak je ali pa zahteva, ampak je ena izmed možnosti v tej pokrajini odprtih objav, ni nekih administrativnih preprek, a ne, ni stroškov za avtorje, a ne, kaj ti videli bomo, da teh stroški niso v breme, niso v breme avtorjev, ampak so v breme financerja, to je Evropska komisija. In pa, kot smo že dejali, a ne, avtomatska skladnost zahtevami financerjev, a ne, ni tega dvoma, ali bo to skladno ali ne bo. A ne. Zdaj, kot smo že omenili, ne, objave znanstvenih del, financiranih iz programa Obzorje 2020 in Obzorje Evropa so za avtorje v ORE brezplačne. A ne. To pomeni, da breme teh objav preide na financerje, in to je Evropska komisija, ki bo F1000 Research pokrila stroške v višini enotne cene 780 evrov na objavo, to je cena APC-ja, ne glede na tip in obseg dokumenta. To je zelo pomembno. A ne. Se pravi, če imate več revideranih objav ali pa ne vem, še kakve podatkovne sete zraven, vse je en APC in to je 780 evrov v upoštevanju letne podražitve za največ 5% v naslednjih dveh letih. Zdaj, zakaj to poudarjam? Zaradi tega, ker tako bi rekel Evropska komisija, kot recimo koalicija AES, kot tudi neke druge javne raziskovalne politike na tem področju zahtevajo transparentnost. Ne. In s tem v zvezi je tudi povezan ta naslednji posnetek, slajd, namreč oni so tudi določili neko strukturo, kako do te cene prišli. In ta slajd je po mojem mnenju zelo pomemben, zaradi tega, ker bo lahko v prihodnje začrtal tudi nekak, ali pa bo neko vodilo, a ne, kako določa cene APC-jev in bo neko izhodišče tudi za pogovore z komercialnimi založniki, zato ker jasno, da so v hibridnih revijah ali pa v revijah v okviru transformativnih pogodb APC-ji precenjeni. A ne. Tukaj lahko vidimo, a ne, da je pač kakovostna objava oziroma kakovosten proces objave zagotovljen recimo tam nekje v višini 800 evrov. A ne. To je zelo pomembna informacija, a ne, in je lahko vodilo za nas. Zdaj, indeksacija objav je pogosto vprašanje, najprej, a ne, platforma zagotavlja pretočnost vsebin v različne agregatorje odprtih vsebin, kot sta naprimer Zenodo ali Europe PMC, a ne. Je pa tukaj tudi v načrtu in kot možnost izpostavljena, a ne, načrtovanje z institucionalnimi repozitorji ali pa z nacionalnimi repozitorji, z drugimi. Namreč, recimo primera, ne, če se recimo, ne vem, neka univerza odloči, da bo postala del te platforme, a ne, in če bo želela izvajati nadzor skladnosti, skladnosti ravnanja raziskovalcev s politikami, a ne, te institucije, se bo lahko povezala, in če bo to delala preko repozitorija, običajno se to dela preko repozitorija, se bo lahko povezala z platformo. A ne. Če bi RRS šel v to in ponudil kot dodatno možnost, a ne, tudi uporabo ORE, a ne, za odprte objave, bi se lahko s temi, recimo, Open Science SE oziroma tele institucionalni repozitoriji, ki so znotraj tega, recimo, univerze, pa DIROS, tako naprej, povezali z ORE, a ne. Tako da bi lahko RRS v ORE, v teh repozitorijih preverjal skladnost, a ne, se pravi, objava je bila v ORE, ampak metapodatki oziroma podatki v delu samem in pa
dostop do celotnega besedila, so pa tudi v lokalnih repozitorijih. Tako da ta pretočnost je zelo pomembna. Zdaj trenutno so znanstveni članki, ki uspešno prestanejo recenzijski postopek, indeksirani v Google Scholar, v kratkem bodo pa po načrtih indeksirani tudi, oziroma mislim, da celo so že v nekaterih, recimo v PubMed, PubMed Central, Medline, Scopus, Web of Science, JSTOR, REPEC, etc. etc. Skratka v teh najpomembnejših bibliografskih indeksih, ki bodo tudi dali, predvsem so pomembni ti indeksi za moč diseminacije, ne toliko zaradi samega citiranja ali pa nekega dejavnika vpliva, kot smo dejali, ampak ker imajo pa vendarle ti indeksi moč diseminacije. Zdaj še to, vsa vsebina in dela v ORE so trajno arhivirano v servisu Portico. Servis Portico verjetno poznate, to je standard, mislim, servis, ki je na najvišjih standardih glede arhiviranja tovrstnih vsebin. Zdaj, zakaj vse to govorim? Zato, ker pač, ko boste svojim raziskovalcem to ponudili kot neko možnost, če boste, je pač raziskovalce zanimajo vsi ti detalji, in treba je povedati, da Portico uporablja praktično vsi založniki mednarodne znanstvene literature. Zdaj, ali ima ORE dejavnik vpliva, to je tudi pogosto vprašanje. Zdaj, ORE se ne bo zauzemal za kakršenkoli dejavnik vpliva, tudi Evropska komisija ampak če ga bo slučajno dobil v Scopus ali v Web of Science, bo pač to nastal zaradi njihovih algoritmov in politik, ne pa zaradi zahtev in pa načrtov Evropske komisije. Kajti Evropska komisija, kot vemo, pri vrednotenju spodbuja širši pogled na rezultate raziskovalnega dela, deljenje in ponovno uporabo rezultatov in tako naprej. Skratka, in spodbuja tudi tako kot ORE odgovorne metrike na nivoju vsebine dela samega, ne pa na nivoju platforme, kot je recimo, ne vem, ta metrika dejavnik vpliva, te pač v tem primeru pol odpade. Skratka, politika ORE na tem področju je skladna z načeli Leiden manifesto in pa deklaracije DORA. Zdaj tudi vsak članek je v ORE objavljen, je ocenjen tudi z nekimi tradicionalnimi indikatorji, kot so naprimer število citatov, kot neke elementi altmetrike in tako naprej, ampak v principu gre za, bi rekel, peer review in pač potem širjenje vsebin in pa mora biti na ponovna uporaba. Zdaj, ker je pač to pogosto vprašanje, ki se pojavi, zakaj bi objavil ORE, pač treba vedeti, da objave v ORE niso obvezne, ampak so neka dodatna možnost v tej pokrajini različnih poti odprtih objav. To je ena stvar, ki pač recimo lahko raziskovalcem ta informacija koristi. Kajti raziskovalci imajo v projektu več objav, različni tipi so objav, različni cilji teh objav so tudi, in je pač ni nujno, da so vse objave v eni reviji ali pa da so vse objave samo po enem načinu, po eni poti dostopne, glede na politiko, ki jo Evropska komisija zahteva, je pač ORE samo še ena izmed dodatnih možnosti. Recimo, če vzamemo primer, da ima nek projekt 7 objav, dve objavi nekih impact factor revijah in potem nekako zagotovi odprti dostop, potem recimo 3 objavi v nekih zlatih revijah in plača APC, medtem ko 2 pa recimo potem brezplačno, brez bremena za plačilo APC objavi tudi v ORE. Pač po mojem mnenju raziskovalci naredijo neko strategijo, neko načrtovanje znanstvenih objav pred projektom in to je pač ena izmed možnosti. Zdaj, ena zelo pomembna možnost, seveda, poleg teh klasičnih funkcionalnih možnosti, se pravi citiranje in tako naprej, je tudi interakcija med recenzenti in raziskovalno skupnostjo. Se pravi, avtori, recenzenti, pa drugi predstavniki, bi rekel, z tega znanstvenega področja, raziskovalci, sodelujejo lahko tam, si dopisujejo, analizirajo članka, ga dopolnjujejo recimo z nekimi predlogi in tako naprej. Skratka, ta interakcija v nekih klasičnih poteh objave ni možna. Če vi objavite v neki znanstveni reviji, klasično, po klasični poti, je ta interakcija skrita samo med recenzorjem in oziroma še to običajno in avtorjem. Zdaj, če pogledamo te metrike, so zelo, sicer to poznamo tudi pri znanstvenih revijah, klasičnih, so tako metrike navedene, ampak vseeno so tlele navedene javno in potem tudi povzete
zelo transparentno, a ne. In tudi malo vizualizacije, sicer to je tako malo. Ampak mora biti pa koga zanima, ne, po katerih delih sveta se to bolj uporablja ali pa katerih državah. Zdaj, licence v ORE, a ne, smo že rekli, skladno z zahtevami Evropske komisije, članki morajo biti objavljeni pod neko odprto licenco, običajno je to CC BY, a ne. Vemo, da ta licenca dovoljuje neomejeno uporabo, distribucijo, reprodukcijo, pod pogojem, da izvirno delo ustrezno citirano in da avtorske pravice za članek ostanejo pri trenutnem imetniku avtorskih pravic. Ne, to je tisto temeljno pravilo. Nikakor ne prenašati avtorskih pravic. Ne. Horizon, se pravi, obzorje Evropa tega pač ne dovoljuje oziroma zahteva, da avtorske pravice ostanejo pri avtorju ali pri ajde, pri afiliaciji, ne, recimo, katere član je avtor. CC BY-ja, ne, so označene tudi vse recenzije, ne, to je pa nekaj novega, ne, se pravi, recenzija pravzaprav je nek tip znanstvenega dela, ki je javno objavljena, ne, in zdaj tudi ta recenzija v ORE bo lahko, mora biti, služila tudi v neke namene vrednotenja, ne, za recenzore, ne, tako da je to motivacija za recenzore, da se pač tega da se odzovejo, ne. Avtori morajo raziskovalne podatke, na katerih temelji njihova objava, a ne, arhivirati v enega izmed repozitorijev, a ne, se pravi, zaupanje vrednih repozitorijev in do njih omogočiti prvi dostop v skladu z javno licenco Creative Commons Attribution Public License, a ne, to je ta CC BY ali pa Creative Commons Public Domain Dedication, CC nič, a ne, za meta podatke. Ali je enako vredno licenco, seveda ob upoštevanju izjem. To pomeni, ne, da raziskovalni podatki, bomo videli potem, kakaj je politika, morajo biti v bistvu povezani, morajo v članku biti vidni, se pravi, pod raziskovalne podatke mora biti jasno izražena. Zdaj, proces objave, a ne, najprej je seveda oddaja članka, potem pride prednatis, a ne, pri oddaji članka je izveden nek predobjavni pregled, a ne, kjer se pač preverijo neke tehnični in pa predvsem etični vidiki, skratka neki čisto taki splošni normativi, ki jih ORE vsebuje, ne, in potem pač, ko se to pregleda, ne, je objava članka in arhiviranje podatkov, nekje v 10 dneh je članek objavljen, ne, se pravi kot prednatis. Je pa ena pomembna stvar, informacija tukaj, ko je enkrat prednatis, to je Author Accepted Manuscript, ne, AAM, ko je ta prednatis objavljen, ga ni mogoče poslati v drugo revijo za objavo. Ne, to je pa treba vedeti. Ne. To je zelo pomembna informacija. Skratka, ko se enkrat to zgodi, potem bo to objavljeno v ORE. Ne. Ne glede na to, da gre še za prednatis. Recenzijski postopek, pač bomo pol podrobno pogledali, čeprav je treba reči, da, ne, da bomo recenzijske postopke zelo podrobno v eni posebni predstavitvi obdelali, ampak vendarle, a ne, povabljeni so eksperti, a ne, za oceno tega dela in sicer avtori, pol bomo videli, avtori 5 recenzentov povabijo, predlagajo, ne, in potem 2 od teh ocenjujeta. Ne. In ko je kot članek uspešno gre skozi recenzijski postopek, se zgodi to, kot smo že prej omenili, indeksiranje in pa ta pretočnost. A ne. Zdaj, recenzijski postopki v ORE so zelo, bi rekel, zanimivi, predvsem, a ne, ker je to res nekaj novega, ali pa tako, ni novega, ampak morda ne toliko novo, ampak ne toliko izraženo. Do sedaj tukaj pričakujemo kar zelo afirmacijo tega open peer review sistema, a ne, odprtih recenzijskih postopkov. Skratka, kot sem že omenil, začne se proces po objavi prednatisa, a ne, in ja, postopek je popolnoma pregleden in odprt, a ne. Vsak pregled, se pravi vsaka recenzija skupaj, vsaka verzija recenzije, prva, druga, ne, skupaj z imenom recenzenta in z afiliacijo oziroma institucijo je objavljena. Ne, in to skupaj s člankom, tako da lahko berete paralelno člank pa recenzijo. Zdaj, kot sem že omenil, ne, avtor predlaga 5 ekspertov, ne, potencialnih recenzentov po upoštevanju določenih kriterijev. ORE nudi tudi algoritm za pomoč pri iskanju ustreznih recenzentov. Jaz mislim, do tega še jaz nisem prišel, kaj to je, bomo preglodali tudi to, ampak mi menim, da gre tle za neko fingerprints metodo, kot recimo expert lookup ali pa kaj podobnega, ki po teh bibliografskih indeksih išče po semantični analizi
avtorje. Ampak kar je ključno, recenzijo izvajata dva izbrana recenzenta, a ne, in ko so recenzenti izbrani, jih potem kontaktira notranji uredniški odbor, a ne, ne avtor sama, ne, ampak notranji uredniški odbor, ki pa ima samo funkcijo koordinacije tega procesa, ne, nikakor pa ne odloča potem na kakem panelu o sprejemu, o sprejemu članka v objavo. Zdaj, kriteriji za izbor recenzentov, najprej ekspertno znanje na področju raziskave, a ne, recenzenti morajo pač neko določeno ekspertno znanje pokazati, je tudi normativno določeno, ne vem, vsaj tri objave kot vodilni avtori ali vse eno objavo z področja v zadnjih petih letih. Potem morajo imeti recenzenti tudi ustrezni nivo izobrazbe in pa nek formalen status znotraj afiliacije in pa to, kar je tudi ključno, a ne, pri tem je odprava konflikta interesov. Tukaj ne omenim, ne, da se, ko se pogovarjamo z, ko se pogovarjamo z o sistemih na RRS, a ne, pa ko je pogosto to kritika, mislim, RRS deležen kritik, z tega je treba povedati, ne, da je v bistvu pri izbiri recenzentov sta dva faktorja, ki sta zelo pomembna. En je odzivnost in drug je konflikt interesov. In pri odzivnosti se običajno lahko nastanejo problemi, a ne, kajti odzivnost je ni taka, kot bi jo pričakovali, a ne, ni nujno, da se res tisti najboljši recenzori odzovejo, ne, tako da je treba to vzeti v račun, ne, in zakup, zato je tudi pet recenzorjev tle treba predlagati ravno zaradi tega. Če se slučajno teh petih dva ne odzovejo, ne, je treba potem nove predlagati pač po teh enakih pravilih, ne. Zdaj, ko avtori upoštevajo recenzija, ne, in posodobijo članek, ob tem delu lahko tudi podajo svoje komentarje in pripombe na recenzijo, ne, ampak javno dostopne so vse verzije člankov, tako prvotna verzija kot potem revidirana verzija. Vse verzije člankov so lahko tudi neodvisno citirane. Se pravi, da so to popolnoma ločene ali pa neodvisne znanstvene, bi rekel, neke entitete, a ne, s tem, da je privzeta oblika članka zadnja revidirana verzija. In kar je pomembno, a ne, na začetku vsake revidirane verzije je tudi objavljen kratek povzetek sprememb, a ne, in te spremembe ore sledi z označevanjem tekoče verzije, pri tem uporablja crossmark, a ne, to verjetno poznate, to je posebno urodje, a ne, ki pač neke vrste alert, signal, a ne, ki nam pač sporoči, da je prišlo do nekih sprememb. In še nekaj je zanimivo, ne, tudi po zaključku recenzijskega postopka, recimo članek ostane živ, avtori ga lahko dopolnijo, spremenijo, dodajo nove rezultate, kakorkoli že pač, a ne, lahko na tem gradijo. Zdaj, statusi recenzijskega postopka, a ne, so transparentno označeni na vsaki verziji članka, prednatis dobi status awaiting peer review in kakor hitro je pol recenzija objavljena, pridobi članek ustrezen approval status, a ne. Ti approval statusi so pa lahko approved, a ne, in to ne bom zelo dolgo pa široko poznati, pa skratka, approved pomeni, eksperimentalna zasnova je ustrezna, rezultati so natančno predstavljeni, etc., etc., potem approved with reservations, to je potrebne so manjše spremembe ali pa večje revizije, sicer v okviru ustreznega znanstvenega dela in pa not approved, a ne, ker gre res za temeljne pomankljivosti. Po kriterijih ORE članek z dvema approved v dveh krogih ali pa z enim approved in dvema approved with reservations statusoma šteje, kot je uspešno predstavil recenzijski postopek. To je pol tudi na članku samem označeno. Zdaj, negativno ocenjeni članki, a ne, pravzaprav je tako treba reči, članek v ORE nikoli ni zavrnjen, a ne, če ne prestane recenzijskega postopka, ostane v obliki prednatisa. Avtori lahko predložijo to revidirano različico članka, a ne, ki upošteva pripombe recenzentov in pri tem imajo neomejen čas, a ne, časovnih omejitev ni, ne, pravzaprav tako kot v revijah, recimo, ne vem, če gre za izid ene številke, a ne, pač se avtorje mudi. Tel lahko avtor dela dlje časa, a ne. Lahko pa tudi v primeru hudih konfliktov, a ne, se pravi v stališčih, zahteva tudi novega recenzenta, a ne, za katerokoli različico članka, lahko za novo, prvotno ali pa revidirano. Zdaj, če si ogledamo, a ne, recimo tlele, tale del, to je open peer review, se pravi ta peer review box, kjer so vsi podatki v recenzijah. Podatki v recenzijah so potem navedeni tudi v naslovu same, se pravi verzija 2,
to je že revideran članek, ne, peer review, ena approved with reservations, to vidimo, to je approved, ne, ta je pa v prvi fazi še approved with reservations. Zdaj, tukaj vidimo en članek, ki je bil not approved, ne, to je X, se pravi vprašaj so rezervacije, approved with pomisleki, ne, tist krit, kljukica pa pomeni, da je bil sprejet. Ne. Tukaj so lahko tudi komentarji, ne, ki ga lahko na ta članek da kdorkoli, tako avtori kot bralci. Ne. In tukaj vidimo, recimo, kdo je bil recenzor, ne, Erik Achtberg. In seveda ta recenzija, ki je tle spodijo, jo vidite, ne, se da tudi citirati. Ne. Zdaj, tukaj vidimo, ne, v okviru članka je tudi ta crossmark, ne, kjer lahko vidimo različne verzije in tudi, pogledajte, vsaka verzija ima svoj, svoj persistentni naslov, ne, v okviru doja, ne, se pravi, mislim, označen z doj. Se pravi, dve različni verziji. No in pa potem tudi to, kar sem že omenil, a ne, to sta v bistvu povzetek dodatkov, se pravi povzetek sprememb na podlagi recenzijskih ocen. Ne. Zdaj raziskovalni podatki, pač obzorje 2020 je na področju raziskovalnih podatkov usklajena s politiko odprtih podatkov, open data policy, a ne, to je tudi zapisano v sami pogodbi, vzorcu pogodbe o financiranju. In sicer to načelo je znano, a ne, odprto, kolikor je mogoče, zaprto, kolikor je nujno. In vsi članki morajo vsebovati navedbo repozitorija, kjer so arhivirani. Se pravi, podatke, pot do raziskovalnih podatkov. Ne. Se pravi, skupaj z vsemi informacijami, tudi s kakimi drobnimi pojasnili, a ne, za ponovno uporabo. In ORE pač podpira ravnanje s podatki po načelih FAIR, to poznamo, smo že imeli, ne. In to je nek okvir za spodbujanje najširše ponovne uporabe raziskovalnih podatkov. Ne. Zdaj, ta politika objave raziskovalnih podatkov v ORE je zelo zanimiva in jaz moram reči, da tle smo se ogromen ustavljali v CTK in zelo pripravljamo ravno našo podatkovno storitev DIROS Data, ne. In moram reči, da smo kar navdušeni na to njihovimi priporočili oziroma njihovimi zahtevami. Pač skratka, nekako več stopenska možnost izbere, a ne, prva izbira je shranjevanje podatkov v certificiranih in zaupanja vrednih področnih repozitorijih. Ne. Se pravi, zakaj? Zato, ker najvišjo stopnjo interoperabilnosti zagotavlja arhiviranje podatkov v področne repozitorije. To so res tisti repozitorije, ki so tematsko zelo specifični in jih tudi raziskovalci potem te podatkovne strukture, sploh če so kakšne bolj specifične, zapletene, a ne, tudi lažje prepoznajo. Recimo taki so Elixir, pa CESDA, Dariak, pa recimo v Sloveniji imamo ADP, a ne, take, take specialne neke zbirke. A ne. Zdaj, interoperabilnost, sploh če so podatki v splošnih repozitorijih, zagotavlja tudi navedba metapodatkov v članku. A ne. Se pravi, da postavimo te raziskovalne podatke v kontekst, vsebinski kontekst. A ne. Se pravi, če teh repozitorijev ni, a ne, ali pa avtorjem ne ustrezajo, lahko podatke deponirajo tudi v enega izmed splošnih repozitorijev, naprimer Zenodo, nacionalni repozitoriji in tako naprej. Pač vam povem, da DIROS pripravljamo zdaj za to, a ne, da bodo lahko raziskovalni podatki šli not, oziroma že gredo, ampak bomo pa postavili, bi rekel, bolj natančna pravila, oziroma, jaz bom rekel, priporočila v našem primeru, predvsem zaradi tega, da bomo lažje zagotovili to interoperabilnost. No in potem je tudi seveda, če želimo podatke dobro pripraviti za ORE, kakorkoli, za kakorkoli drug vidika, ne, je pač ustrezna priprava podatkov nujna. Ne, načrt ravnanja z raziskovanjem podatki, ustrezni formati, vizualizacija, ter pa zelo pomembno, kar je izjemnega pomena, je to, bi rekel, uporaba identifikacijskih oznak oziroma tehle PID-ov, ne, rečemo temu, persistent, etc. etc. Naprimer, ena varianta je DOI, a ne, zdaj EOSC bo uvedel neko, bi rekel, svojo varianto teh PID-ov in tudi v tem bo potrebno karkoli nove, ko bo karkoli novega, ne, bo potrebno zelo natančno vas obvestiti oziroma bo mogli to preštudirati, bo to je ena zanimiva stvar tudi za uporabiti.
Zdaj, kot pravimo, ne, v člankih morajo biti podatki o dostopnosti pripadajočih raziskovalnih podatkov. Se pravi, mora biti ta navedba. V primeru, ko člank ne temelji na raziskovalnih podatkih ali pa v primeru, ko so raziskovalni podatki del članka samega, sta potem te dve izjavi potrebni, a ne, se pravi, vsekakor tam na tistem mestu v članku mora biti neka deklarativna izjava ali link do raziskovalnih podatkov ali pa izjava o tem, da pač tako kot pač tlele, a ne, da, ali da, da podatkov ni ali pa da podatki so del članka samega. Zdaj, navedba raziskovalnih podatkov, a ne, tlele, če pogledamo v delu, se pravi data availability, a ne, vidimo, a ne, da je, pač so ti podatki označeni z DOI oznako, a ne, persistentno, se pravi, da so to persistentni linki, a ne, in podatki so tudi opremljeni, a ne, z pojasnilom, a ne, kaj tlenot je, ne, kaj, kakšne so podatkovne strukture in pa še mora biti kakšni drugi vpisi. No in pa še ena stvar, ne, pomembna, pač podatki so dostopni pod licenco CC BY 4.0. A ne, to bodo raziskovalci morali narediti, a ne, ko bodo pripravili članek, ne, in to ne samo v primeru oddaje članku Open Research Europe, ampak kateregakoli članka financiranega z katerikoli člank financiran na podlagi projekta oziroma ki bo nastal na podlagi financiranja projekta Obzorje Evropa, bo moral na nek način to skozi ta proces iti. Zdaj še pridobivanje informacij. Kot vidite, lahko po samem portalu bi rekel, brskate, a ne? Kot smo že rekli, tle so posamezna področja, a ne? Ki jih pač ki vam nudijo kot pot za brskanje, je pa možno tudi iskanje. A ne? Zdaj, samo iskanje je lahko tudi napredno, pa odkrito povedano, tudi to je še stvar, ki jo moramo natančno pogledati, a ne, na kak način, s kakšnimi iskalnimi kriteriji in tako naprej. To morda zdaj niti ni v srednji fokus naš, ampak kar je bolj pomembno je to, da je en izmed kriterijev tudi funding bodies, a ne, se pravi financeri. In zdaj, če pogledamo tle natančno, ne, vidimo, da to ni samo Evropska komisija, ampak da imamo tle recimo avstrijsko agencijo, da imamo tle špansko agencijo, da imamo potem recimo razne univerze in tako naprej, skratka, to je odprto tudi drugim. Jaz sem poslal vprašanje na pristojnim, se pravi v ORE, pod kakšnimi pogoji lahko institucija ali pa nek financer vstopi v ORE. Žal še nisem do danes dobil odgovora, malo so neodzivni, ampak bom ustrajal, kajti to je zelo pomembno vprašanje in recimo hipotetično gledano, če se ARRS vključi v to, s tem ne prizadane nikogar, ampak ponudi pa še eno izmed možnih poti, a ne, za objave. Kako je potem z plačevanjem pristojbin in pod katerimi pogoji gre financer, mi pa žal zaenkrat še ni znano, ampak vsekakor delamo na tem, da bi to izvedli. Zdaj, kot sem rekel, v naslednjih predstavitvah bi podrobneje obdelali recenzijski sistem v Open Research Europe, podrobneje pogledali navodila za objavo člankov, podrobneje se bomo ukvarjali z pripravo in objavo raziskovalnih podatkov, a ne konkretno v ORE, ampak le bomo tudi aplicirali potem na DIROS, naš DIROS data s predlogom morebitne rešitve recimo za širše, a ne, tudi mora biti za RUL ali pa kaj podobnega. Tako da to je to. Ravno 5 minut še imamo za vprašanja, ampak preden, da bi šli na ta vprašanja, bi jaz umenil še to, a ne, da ta vprašanja lahko postavite sedaj ali kasneje, ali pa jih pošljete našim kolegom. To smo mi, a ne, odprta akademija, kolegi iz CTK, ampak jaz tukaj na tem mestu vas še enkrat pozivam, če se kdo želi vključiti v to našo akademijo, tudi aktivno, je absolutno dobrodošlo. To ni nek ekskluzivni klub CTK, ki bo delil znanje enosmerno, ampak vemo in verjamemo in prepričani smo, da mnogi od vas veste več na nekaterih področjih ali pa na mnogih področjih od nas in da bi lahko aktivno pri tem sodelovali. Tako da vas res, bi rekel, pozivam,
da se nam pridružite približno enkrat recimo na ten ali pa recimo še manj enkrat na 10 dni se dobimo, malo predebatiramo, a ne, nove stvari, ki bi bile zanimive in na tak način širimo te informacije. Zdaj še sam, preden da začnemo z vprašanji oziroma z pripombami, še samo naslednja odprta akademija bo 7. oktobra, kljub temu, a ne, da sem na začetku omenil, da smo fokusirali bolj na te zahteve financerjev, pa bo vendarle, glede na to, da je začetek šolskega leta malo bolj, kako bi rekel, malo bolj splošne narave oziroma malo bolj zabavne narave in sicer ustvarjalni prostor CTK in knjižnica stvari, a ne, v kontekstu znanosti in odprtih izobraževalnih verov. A ne. Predstavljali bomo, kako lahko vsi praktično uporabniki a ne, dostopate do teh storitev, ki jih štejemo kot neke vrste odprte izobraževalne vere. Predstavljali bo to kolega Miha Knez, ki to naš ustvarjalni prostor tudi vodi.